u mestu, ki nikoli ne spi. V katerem vse lepe sanje postanejo resničnost. Kjer je neskončna obala na dosegu le nekaj sekund. In kjer vsi prebivalci živijo v popolnem sožitju. Se občasno odvijajo nenavadne zgodbe. Si mu rekel, naj me ubije. Kljukica se zmenila, ampak neč. Oba prenaša krog, neuspešno. Amater. Pero mi ne seže niti do kolen. Mislim, da še me ful veliko težav z njemu. Mene se ne bo pa niti dotaken, kva šele, da me ustrelo. Totih se moramo rešiti, ker prihajajo v mesto. Zaupaj mi. Slow City GTA serija.